Slovenija ima zelo lepo naravo, tudi velika večina Slovencev živi v hiši ali pa ima vikend na deželi in prav te lokacije so idealne za postavitev vrtne savne. Prednost vrtne savne proti savni, ki po pravilu Sloveniji leži nekje v kleti, je sigurno ta, da taka savna omogoča lep pogled na vrt. Istočasno tako savno zelo enostavno ogrevamo z drvmi in istočasno tako savno lahko norimo tudi sami. In inštrukcije in osnovni napotki so zbrani v knjigi, vključno z načrti in idejami in posebnimi opozorili, na kaj moramo biti pozorni pri lastni izgradnji takega objekta.